Živjo! Dekopaž je enostavna tehnika okraševanja različnih dekorativnih predmetov. Krasimo z nanosom papirnatih servetk, ki jih prilepimo na predmet. To tehniko lahko uporabimo tudi pri dekoraciji velikonočnih pirhov. Za nanos dekoracije bom danes uporabila papirnate servetke z velikonočnimi motivi in povsem naravno lepilo. Motivi so lepši, če barvaš jajca z belo lupino in potem pride tudi motiv lepše do izraza. Jajca položimo v posodo in dolijemo hladno vodo tako, da so jajca v celoti pokrita. Mrzla voda vpliva, da jajca ne razpokajo. V vodo damo nekaj soli, ker se potem jajca tudi lepše lupijo. Kuhamo jih približno 8 do 10 minut in poskrbimo, da jajca ne vrejo preveč, ampak da se lahkotno kuhajo. Ko so jajca kuhana, jih prelijemo in ohladimo s hladno vodo, ker tudi to vpliva na lažje odstranjevanje lupine. Pripravimo velikonočne motive iz papirnatih servetk. Boljše je, da naredimo manjše motive, ker se lahko pri nanosu večjega motiva servetka zguba. Motive lahko natrgamo ali pa narežemo. Ločimo plasti in uporabimo le zgornji del motiva. Ker je lupina jajc porozna, bi bila potem jajca zaradi nanosa kemičnega lepila neužitna. Zato bomo pa v našem primeru uporabili povsem naravno lepilo, to je jajčni beljak. Pri enem jajcu ločimo beljak od rumenjaka. Rumenjak lahko uporabimo pri pripravi velikonočne potice, beljak pa razžvrkljamo in ga uporabimo kot lepilo. Preden nalepimo motiv, poskrbimo, da je površina jajca suha in čista. Motiv nanašamo z manjšim čopičem, ploščatim najboljš, ki ga namočimo v beljak in potem skupaj z motivom nanesemo na površino jajca. Z nežnimi in počasnimi gibi motiv postopoma premažemo in pustimo potem, da se posuši. Želim vam lepe velikonočne praznike. Zahvaljujem se vam za pozornost in vas vabim k ogledu naslednjega videa. Hvala lepa.